Pač ne, sej tudi ta roman ni čisto realističen v tem smislu, ne, tudi določeni odseki so tudi malo idealizirani, ne, tudi Jugoslavija, sej tudi opiše, ne, da tudi v Jugoslaviji so kradli, tudi v Jugoslaviji je bilo pač, ne, to so bili v bistvu isti ljudje, ne, ne mislim, ko se sistem spremeni, ne, ni zdaj to, kot bi pač zamahnul z čarobno palčko, ne, in potem se tudi vsi ljudje skladno s sistemom spremenijo, ne, oni imajo iste vrednote in živijo isto življenje naprej, tako da